govorimo o nacizmu pa tistih stvareh pa patetiki. Poslušajte, lejte, drznem si reči, da vem več o tem kot vi. Več. Drznem si to reči in upam, da torej vam povem, da vem. Sem prepričan. In tudi moje stališče je trdnejše, ko gremo v detajle. Vam povem. Vam povem. In tudi od gospoda Sitarja. Ti so floskole s priročnikov za popoldanske aktiviste, kar govori. To ni nič. To so propagande za mularijo, da jih bojo prepeljali na volitve. To je vse. Ne povejo, kako bojo kaj rešili. Ne povejo. Ne znajo.